Tvoji otroci doma jedu. Pa ne moraš Pa, ne petat moram misliš. pisat. Pride Pa prazni. vam isto Moram moram pisat pisat za... za... Vožem da se spita. Vi snijate spita. Vozilo polje za oružje. Samo res. Tako da vi to še bocaš mi z mano prisko postavljati, zato ker malo pokraviti na vozilo. Kaj ste ga vi tradili, ali kakšen druga zgodba tu zadnje? Ne, bil je že tam, jaz sem se samo sedel not pa šel. To je z tega vidka. Kako že avto lahko preiščem? Kako že avto lahko preiščem? Pozvala sem ga, oh my god. Plen vozilo. Švasa tukaj. Gospod policaj, kaj pa delate? Pogledam. Treba švasa. Ja, tu je malo neke strane silo, kam treba popravo. Vete, jaz rad švasam, tu sem časno. A to je preniska plača pod policaj, jih morate še malo švasat. Ja. A ni to delo na črno, ker mislim, da niste izobraženi prav. Morate nositi zaščitno masko, da si ne boste oči pokvarali. Avto odprej. Tako si že avto odprej. Pa gospod, jaz tako ne vidim. Jaz zdaj vas ne vidim zdaj. Tako da ni panike. A kako ste videli ta avto, pa moj kamion, pa moje dokumente? Pa šel sem tako blizu, pa sem... Evo, skoraj sem zanul zaletel pod vultu. Rač vidim, tako na 5 cm vidim. Dajte vi kar kaj gledat. Tako da... A jaz lahko peljem zdaj ta kamionček? Vračam dokumente, ne smete, zdaj nas mehanika poklica kot pelja. Razen če imate vi kakšnega, da pride iskat vozilo. Nimam, sam jaz pa rabim prevoz, ali gremo z vami do policijske postaje. Ne morate, gospod, nismo mi taksi. Kaj če vas zdaj udarim, pa grem lahko? Če mi zdaj udarite, krete v zapor. Joj, to pa ne bire. Mislim, vas lahko že zdaj peljem. Zakaj pa? Zakaj pa? Kaj sem naredil? Ne peljem, pokazam vam lahko napišem. Zakaj? Grožen je uradni osebi. To je bila samo hipoteza. Hipoteza. Hotel si reči hipotetično vprašanje, ja? Oooo, nekdo se je pa izobraževal. Pa seveda, zdaj sem pristaj gospod. Uf. Ali gre gledaj, gre. Dobro. Sam, lepo paste na mojega kolega. On ima drugač Downov sindrom. Mora kakšno zdravila ima? Ma tablete, da mu lajšajo te izpade. Za... od... Mislim, da zdaj dobiva napad. Zdaj je v kletki zadi, zdaj lahko ima napade po koče. A tako vi delate z ljudmi? Ne, gospod Abhaj, kamo vam s njem zdravim? Imate vid njegov zdravila, bom mu dal. Ne, morate zdravnika poklicati. Zdaj ste mu itak tako vzeli denarja, tudi ne more hit kupat. To bo zdaj kriza. Bom poklicali zdravnika, ko prejmo na policijsko postajo. Dobro. Da bo videl, kak z njim ravnati zapora, ampak da pač... A ga damo tako na posebn oddelek daleč od drugih, ali pa... Ko vidi. A ja, zdaj vi prav tako ima Downov sindrom, da je pa poseben. Ne, nisem tega rekel, da poseben, ampak... Ja, pa če ste rekli na poseben oddelek. Glede, zaporniki se do takih obnašajo zelo grdo, nočem, da se še mu kaj hujšega zgodi. Ja, pa sej bo sam pogromilo iz tal, pa kaj je to tacka? Dobro, če on hoče, lahko tudi drugim, mene ne moti. Manj denarja gre iz države. Sam mora biti tako mokro milo, da dvakrat iz roke spozi. Lahko se še pogovarjate s svojim prijateljem. Tukaj, dok še tukaj. Hej, Gorane.
su pregipi. A uzamemo auto. Ne, di bitme nagriš lako. Pa ma sta auto, kjeru da še zaklenu. Oni počakali lepo mehanika da pride, pa da to odpelje. Dobro, dobro, dobro. Kako se odpre gepek? Vozila, odkleni vozila. Kako se odpre gepek? Ve kdo? Že. Aha, ok, vej, vrej. Gospod, vi imate koga da pokličete, da vas... Imate taksi, lahko taksi pokličete. Pa če ste mi vzeli vas denar, gospod, domov bom pol še za otroke nimam, za jest nimam, da... A ne otroki, zdaj jejo zrak. Gledajte, imate en mesec da plačate kazni, tako da... Pa... Pa zdaj en mesec bom hodil sam do zavoda za zaposlovanje. Čekaj, da vas pogledaj, kje je mehanik. Ste že blizu? Jože, pogrešam te, priđe ven iz te kletke. Ja, bi, če bilo. Aleš, drži se, tu sem s tabo. Kaj ta govori, stari? Ali greva do 350 lakov. Adio. Ja, mehanik vsak čas tukaj da odpelje te vozila. Pa gospod, da gospod ti malo strah, kaj delate? Gospod, zdaj me ne čudi, zakaj bi vi radi, da vam pobira milje v zaporu. Le, kako sam voje, joškice. Oh, fuck, kaj to delaš? Ka prideš ven dal, ka prideš ven si bom dal že umet, ne? Aleš, glej to, samo zate. Imam neko novo idejo, nekaj zate. Dost, za tak nar, dost je. Aj, gremo clean like, share nas like do 350 like. Dobri dan. Dobro dan. Evo, to, ta kombi pa to vozilo, če lahko perite. To in to, okej, bomo se potrudili. Moramo prvo preveriti stanje tega kombija, ker tole bo težko gor da zanaložiti. Zakaj bilo težko, gospod? Je težek, je težek, je še par paketov noter. Težko to gor, da. Je par paketov še noter, vse vem, če mi napustijo, delam šir do konca. Ja, okej. Kak da vas pustim, gospod, še ne bo še kaj špiti? Sam prek satelita poslani. Sam prvo moramo tavle popraviti, vajš. Neži na mes, gospod, zdaj pa poližite taksi, ne odparjam saj, da vaš kak kolega obrnava. Vsega bomo potem mi pelali. Evo, če se zmenite z mehaniki, da lahko mehaniki pelati. Adio. Papa Aleš, papa Aleš, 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 pogrešat, Aleš, Aleš. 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 Tebi javiš mi, brez delo. Kaj? Pravim, da tebi Aleš je mi brez delo. Ja, ja. Ti pa si? Marko.
Aha, u redu. Odlog, ja ne vem. Ne vem, če ste bila. Čekaj, da se skoncentriram na bolj. Tu imamo z bencija, ali te imamo še bencija. Imamo še bencij. Zdravo, Marko. Pa ne morete s takvom avtom offroadit, no? Sve tu je potka, gospod. Jedem čisto čas. Jo, sen, nije asfalt. Počas, počas. No, te biš kot malo. Ok, ok. Ajde, še 10 lajkov, mam. 305 lajkov. Markus. Ne, delite se morce, tako si tako ne dobujete. Se vem, pozdravim, ti se vem. Tega kaj je, kam tam pišem? Kaj je vzila? Da bo 10 kopov najdal za kora. Tako pravi, 10 mesec, 10 mesec.